Ja, kaj iskrene čestitke, lahko ponoviva zdaj to še enkrat. Koliko teže, kot ste pričakovali? Mislim, da smo vsi pričakovali, da ne bo niti približno lahka tekma tu. Je bilo zelo težko. Vsi smo vedeli, da bo težko in vsi smo bili pripravljeni tudi na to. Vsi smo bili pripravljeni, da bomo trpeli skupaj, da ko se je zgodil prvi gol, da nismo dali glave dol in nismo postali živčni in smo vedeli, kaj je naš cilj. In, sem zelo ponosen na vse danes, pa tudi zelo vesel. Prvi polčas, kaj je bilo tam vse narobe z vaše, kako vi to vidite? Pa mislim, da ni bilo vse narobe, tako ste vi zdaj rekli. Kaj vse je bilo narobe? Kaj vse? Pa neke stvari niso bile čisto ok, ne je bilo treba poštimati neke stvari, med polčasom niso to neke velike stvari, ampak se v igri hitro poznajo. Mislim, da je bila vseeno, odnos je bil pravi od prve minute, ni bil to niti približno danes problem. Malo smo popravili neke stvari, selektor nam je povedal, da nas stojimo malo drugače v drugem polcajtu in smo prišli teh priložnosti, ki smo jih rabili, da smo zabili dva gola. Kje se je zgodila sprememba v tej reprezentanci, da včasih je marsikaj šlo narobe, čeprav ni bilo videti, da so kakšne težave, zdaj pa se zgodijo težave, pa gre kaj narobe, pa vi to znate obrniti, odpeljati v drugo smer, s to neko mirnostjo željo zmagati. Ja, res se mi zdi, da odkar se je zdaj v reprezentanci, moram reči, da se počutimo nekak najboljši kot ekipa, se mi zdi. In res držimo skupaj v slabih in dobrih trenutkih in vedno pride v tekmi slabi in dobri trenutki. In, vsi to vemo, da je ena tekma sestavljena pravzaprav iz malo večjih tekma in nekaj, ko pride slabe minute, da se ostane zbran, pretrpimo tisto skup in vsi vemo, da bojo prišle tiste šance za naše napadalce tudi in jih izkorišča. Kako pomembno je začeti te kvalifikacije, ne samo zmago, ampak tako čustveno zmago po preobratu, s še večjim veseljem se mi zdi nekako, kot če bi šla tekma gladko. Ja, je še malo slajša, definitivno in še večji zagon za naš skupni cilj in ja, sem tak naprej. Še okay. A lahko še glede poškodbe, oziroma je prvotna postava bila zastavljena napačno, je poškodba pokvarila taktiko ali danes bila postava? Ne, mislim, da tudi kar se štopera tiče, ko se štoper zamenja, je bolj individualna stran, ni tako taktična. In, je tudi zelo dobro prišel not, Breki še zabil gol in sam čim prejšnjo okrevanje Blažiču, pa čestitke Brekiju za prvi gol. Zdaj mislim, po nedelja San Marino, pričakovanja, želje, verjetno en najlažjih nasprotnikov, ampak nič pa ni samo eno. Ne, nič ni samo eno, več v futbalu je normalno, da gremo po tri točke, nič drugega, ne štejem te tekme. In, ja, sem treba igrati, tako igramo trenutno s to željo in voljo in sem prepričan, da bo tri točke ostale v Stožicah, pa upam tudi, da bo prišli navijači. No, danes je bilo tu res lepo igrati, bil poln stadion in upam tudi, da bo v Stožicah. To je pomenilo 6 točk po 2 tekmah, kako bi se bilo vrniti v klub in potem čakati naslednjega izzive reprezentančne? Ja, mislim, da normalno, da je treba v klubu tudi dati vse in profesionalci, ampak mislim, da bomo z veliko željo vsi čakali tudi pol tekme reprezentance. Prvo vprašanje, kam pridemo na tortico? Na krofe, kam pridemo? Na bočito. Na krofi so za... A ne vem, kaj so, kaj je? Ne vem, še jaz ne, zdaj bom pa pozanimal. Tu. Ne videli. Vse ne nadejano danes, kaj ne da, od nastopa do gola. Ja, res je, ni bilo pričakovano, ampak hvala selektorju za priložnost in mislim, da sem jo dobro izkoristil. Kaj je bilo pri tistem golu, tam ne čakate, stojite, potem? Pa ja, čakal sem, odkrival sem se, videl sem, da Stojanović vodi žogo, odkrival sem se, pač, da mi lada dolgo žogo in potem zaključek, tako, ko je bilo treba, ne. A je bil čas za razmislek, ojoj, to bi lahko bil prvi gol? Ne, tako, to ni bilo časa, tako da, ja, bilo je v momentu, tako da, hvala Bogu, sem glih tako odreagiral in to je dobro za nas. To ni samo zadetek na reprezentančnem debiju, to je tudi zadetek za 3 točke na začetku kvalifikacije. Kaj ti to vse skupaj pomeni? Pa ja, res je, to je najbolj pomembno. Bolj pomembno je, pač, da gledam sam na sebe, ampak najbolj pomembno je, da je zmagala ekipa. Veliko nam pomeni, res je bilo težko gostovanje, poln stadion se je navijalo in smo trpeli v nekih trenutkih, ampak ja, na koncu mislim, da drugi polčas smo kontrolirali igro in zasluženo zmagali. Si bil deležen česa posebnega strani soigralcev, kakšen ritual, kaj takega, glede na to, da si debitiral za bil gol? Ne še, zdaj še ne, prej sem odpel, ker sem prvič, ampak ja, tak da bomo videli, kaj bo za naletalo. Kaj si pel? Dober poskus. Kaj si pel? Severino. Severino si pel? Ja. Kaj od Severino? Tudi dober poskus. V momentu. Da slišmo. Še tlema. Ne.
kar se dogaja. To malo. Odkrita kandidatura za gol prvega igranega kola? Ne vem, ne razmišljam o tem. Najbolj pomembno je, da je zmagala ekipa in da smo odnesli 3 točke iz Kazahstana, ki je bilo res težko gostovanje. Je bilo kaj razmišljena, žoga leti, na kakšen način, kaj z njo početali? Ne, sem že rekel, da ni bilo. Aha, že takrat ne. To je bilo stvar momenta in hvala Bogu sem glih tako odreagiral, da to bilo treba. Kaj se pa potem zavrti v človeku, ko pa imaš med proslavljanjem nekaj časa, kaj se je zgodilo, kaj ja, se je dosegel? Ja, pa tam proti navijačem si šel. Pa ja, neka ritual pač. Slaviš, ne, daš gol, ni to zdaj, da pač vsak dan igraš tekmo in daš gol, ampak možeš se razveseliti vsakega gola. Kjer. Je pa bila grobna tišina na stadionu, trenutku, ko se zadeve čudno slaviti, potem ko je vse tiho. Pa je, iskreno je, malo čudno, noben ne navija za tebe. Ampak dobro, važno je, da smo dali gol, zmagali in gremo domov s 3 točkami. Naslednja tekma San Marino, pričakovanja, želje? Pa ja, San Marino je ekipa, ki je ni za podcenjevati in moramo iti v tekmo 100% od prve minute in mislim, da rezultat ne bo izostal. Ja, res je, če sem čisto iskren, je tudi od mene zelo presenetil. Še posebej, ker se je zgodilo v prvi minuti, ker nisem bil čisto nič pripravljen na klopci, tako da... še posebej prvi polčas sem se lovil, ker sem mislil, da tudi bil neogret. Ampak jaz mislim, da je na koncu, da se vse je ok išlo. Ok? Ok, ja, mislim, odlično. In potem še tist drug del, tist lepši del? Ja, ja. Ne, mislim, da sem zelo ponosen za gol, pa seveda. Tudi tako je pa najpomembnejše, da je ekipa zmagala, da 3 točke iz težkega gostovanja dobila. Je okay, uigranega pri zadetku ali neka intuicija? Ne, intuicija, pa seveda tudi Jaka Bijol je naredil blok, ki ga moramo omeniti, ker sem bil danes koči sam na prvi štangi, tako da. Kaj ti pomeni, da zadetek na taki tekmi, ja, to je ogromno, ogromno obrnul, ne vemo, kam bi šla tekma. Ja, jaz mislim, da najpomembnejše, da smo hitro zadeli po stopu, drugi počas. Osebno pa pomeni seveda zelo veliko, ker je to najpomembnejši gol, ki sem ga dal v karieri. In to, da je ekipa zmagala, je seveda najboljše. Začeti s 3 točkami tukaj na tak način, kaj to pomeni za zagon teh kvalifikacij? Ja, odlično, odlično. Zdaj pa samo nadaljujeti San Marinom. Jaz mislim, da imamo vsi isti plan in to je evropsko v Nemčiji. Selektor je rekel, da morda celo kakšna noga bila krajša ali bolj tresoča v prvem počasu zaradi prevelike želje. Tudi vi, ja, je. Definitivno je tudi moja noga tukaj not, ker je, ampak dejansko sem bil mogoče jih to, ker sem nepripravljen šel v igro. Sem delal neke napake, ki jih ponovadi ne delam, ampak ja. S tekmo se mi zdi, da sem popravil to. Je pa ta želja res tako velika kot podaj? Ja, je, definitivno je. Celotna ekipa diha samo za to, se mi zdi. Veliko je bilo govora tudi o neugodnih razmerah, od trave do časovne razlike temperature. Je bilo karkoli čutiti težav, verjetno zaradi trave največ? Jaz, ampak morate vedeti, da jaz igram na Norveškem in ko sem konstantno na meti travi, tako da zame osebno ni bilo nobenih večjih težav, ampak kaj ćemo, mislim, treba je bilo oddelati to gostovanje in to smo naredili na najboljši možen način. Pa veste, koliko je ura zdaj? Ne, ste obrnili čisto. Res je, pojma nijem. Iskreni čestitke, ste tudi vi kot najbolj prekaljeni v tej družbi opazili te neke tresoče noge, kot je dejal selektor v tej preveliki želji? Mogoče na začetku tekme, ampak nekako tudi, ko smo prejeli zadetek, sem verjel to, da lahko tekmo obrnemo, če bomo ostali mirni do konca. V prihodnosti velikrat, mislim, v preteklosti velikrat se je dogajalo, da nekako pa gremo brez glave naprej, ampak mislim, da smo ostali mirni. Na srečo zadel hitro po prihodu na terenu v drugom počasu, tako da sem verjel do konca, da bomo tekmo obrnili, tako nisem čutil ene prav velike nervoze. Še to, ste imeli kakšno posebno besedo za Brekala, ko je prišel noter tjale pred vas takole iznenada? Ne pričakovano, ampak kakorkoli. Vsi igralci na koncu so pomembni, ne samo te na terenu, tudi tisti na klopi, ali pa tisti, ki kdaj pa kdaj niso v kadru, so navajeni na to. Na koncu je on tudi zadev, tako da mu lahko čestite. Mislim pa imel nobenega posebnega sporočila, ker točno ve, kaj je treba narediti, pa zakaj na terenu.
Jan, velikokrat ali pa nekajkrat si prišel pred medije, ko je bilo najtežje, ko je bilo treba prevzeti odgovornost, povedati, kaj je narobe, zakaj je narobe, kaj bi moralo biti drugače. Tam se vidimo v povsem drugačnih razmerah, v neki drugačni reprezentanci. Kaj se je spremenilo v tej reprezentanci? Mislim, kaj se je spremenilo? To je prva tekma kvalifikacij, tako da od tega ne moramo ustvarjati nobene velike euforije. Normalno, ja, ponovati sem tukaj, ko ne gre vse najboljš. Danes smo zmagali, ampak pomembna je naslednja tekma. Pri tem se ne sme ostati. Moramo napredovati iz tekme v tekmo, moramo zmagovati za končni cilj, ampak končni cilj je še zelo daleč, tako da treba iti korak za korakom, tekmo za tekmo. In na koncu upam in verjamem, da bomo naredili dovolj, da nas pripelje do tja, kamor želimo iti. Ampak, kot sem rekel, je še velik tekem do konca, to je začetek, pozitiven začetek in treba je tako nadaljevati. Debitant in strelec zmagovitega zadetka ni vedel, s čim more častiti reprezentancov. Vi kot kapitan veste, kaj je njegova naloga zdaj? Jaz bi bil najbolj zadovoljen, da nas časti še s kakšnim golom v naslednjih tekmah. Tako da naj nadaljuje tako, kot je začel. Ni lahko debitirati, ni lahko debitirati in zadeti iz prvega strela, tako da verjamem, da je pred njemu še zelo lepa prihodnost in, kot sem rekel, upam, da nas za nagrado nagradi še z veliko zadetki. San Marino, verjetno si ne obetaš veliko dela, ampak bo pa treba ostati zbran, pa to ne velja samo za vas. Normalno, jaz mislim, da zdaj v modernem nogometu proti vsaki ekipi je treba biti zbran od prve minute do zadnje in proti San Marino ne bo naš drugače. Normalno, da smo favoriti, normalno, da je treba tekmo zmagati, ampak to je vse to, kar zdaj govorimo, treba prikazati na terenu. In tudi te tri točke, kako sem rekel, pozitivno, ampak že treba razmišljati v nedelji in o tem, da je tekmo treba zmagati, normalno, da tri točke ostanejo doma. Tekma, ne vem, kaj pričakati, zato ker normalno, da oni igrajo en specifičen nogomet, drugače od nas, ampak, kot sem rekel, moram biti 100% proti vsakom, da lahko računaš na zmago. Ti špansko letalo prinaša srečo, med posadko je tudi kar nekaj navijačev Atletika. Ne vem, upam, mislim. Glede na to, da smo zmagali, sigurno, če je tada dal kakšen kanček sreče na našo stran, super. Ampak mislim, da to nima veze. Vse okolj, kar se dogaja, ni pomembno. Pomembni smo mi, pomembni smo, kako stojimo na igrišču, pomembni smo, kot sem rekel, da se je sestavila ena fantastična grupa in verjamem, da že v prejšnjih Ligi narodov smo pokazali, da lahko naredimo veliko več, kot smo do zdaj delali in upam, da je ta pozitiven začetek, da bo to trajalo še zelo dolgo in da bomo vsi skupaj veseli.